Lepo zdrav, tac, jaz sem Uroš Kuzman in tule na Škalskem jezu sem se zmenil s Piko, ampak Pika kar ni prišla. Mi je pa pustila eno sporočilo, ki pravi, če me hočeš odkriti, pravi planinec moraš biti. Da Urošu pomagaš rešiti to zmedo, se mu pridruži v sredo. Tako da, zgleda, v sredo pridite med 4. pa 6. uro, bomo skupaj šli na planinsko avanturo in upajmo, da bomo odkrili Piko. Do takrat pa, lepo zdrav, pa se vidimo. Ajde!